Srečko Kosovil, spomnim se. Spomnim se, ko sem se vrnil in molčal sem kakor cesta, ki vse vidi, a ne sodi. Tam pod tistim temnim zidom sem poslavljal se od tebe in sem te težko poljubljal, na oči otožno vdane in na tvoje temne lase, in tajil besede rahle, da bi kraso bil podoben. In ko sem domov se vračal, sem na cesti se razjokal. Tiho, da ni čulo polje. Tiho, da ni čula gmajna. Da drevo ni zaihtelo sredi gmajne. Tiho. Samo.